Vse prisotne lepo pozdravljam. Kar dolgo je že, odkar sem zadnjič predaval na tem seminarju, vendar sem zdaj v bistvu sprejel, ko bi rekel, vabilo vodstva združenja, da vseeno spredavam teh 50 minut, kolikor imamo na voljo. To je tudi odločilo, kar če bi bilo več, verjetno ne bi. Ko smo se dogovarjali o temi predavanja, mi je Tone poslal cel spisek različnih tem, ki so bile tako ali drugače že, ki so se že pojavile na raznih seminarjih. Nekako mi nobena od teh ni bila pri srcu, ker se v bistvu stvari precej ponavljajo. Skoraj ni teme, ki bi jo ne poslušali na teh seminarjih, tako da sem začel malo razmišljati, o čem bi sploh govoril. In potem se mi je zdela najbolj nekako praktična in logična tema, struktura treninga. Vemo, da vsak resen trener z nekim pristopom precej časa porabi z planiranjem in sestavljanjem treningov. Jaz konkretno za vsak trening sigurno porabim 15 do 60 minut, recimo odvisno, kakšni situaciji smo in tako naprej. To je zelo pomembno zaradi ene stvari. Več, ko razmišljaš o tem, več dobrih idej se ti porodi. Bolj kvalitetno lahko izdelaš trening, predvidevaš razno razne situacije in tako naprej. Vsekakor napreduješ ob tem. Se pravi, planiranje treninga, sestava treninga ni samo, da namečeš par vaj in potem oddelaš tisto, ampak da se probaš poglobiti, kaj tvoja ekipa sploh res nuca v tem določenem trenutku. Zdaj, danes seveda predavam trenerjem različnih kategorij. Verjetno večina vas ne more, ko bi rekel, izvesti treninga dvakrat dnevno. Se pravi, da imaš možnost in dopoldanskega in popoldanskega treninga, kar je recimo v profesionalnih ekipah že kar nujno. No? Ne rečem, da vsak dan, ampak dejansko, če hočeš kvalitetno delati, se moraš vsaj trikrat, štirikrat na teden trenirati tudi dopoldne. Tako da jaz v dopoldanskih treningih in o kondicijskih vajah in tem ne bi kaj govoril zdaj, ker to tudi ni tema, niti nimamo časa. Bolj bi se poglobil na ta večerni trening. O jutranjih treningih, dopoldanskih treningih bi rekel samo to, da so, saj moj način dela je takšen, da ekipo skupaj se grejemo z določeno aktivnostjo, recimo v dopoldanskih treningih je to lahko komod kakšna kondicijska zadeva od tekov do ne vem, kar česarkoli. Potem pa jih ponavadi razdelimo v dve skupini in če se le da, ima ena skupina prav kondicijski del, se pravi ali v fitnessu, ali na štadionu, ali kakorkoli druge, kakšen poligon. Druga skupina pa dela za žogo, se pravi tehnične zadeve. Potem samo obrnemo. Ne? Se pravi, zdaj izhajam iz tega treninga, da mi dopoldne večino tehničnih elementov že izvedemo. Se pravi, takrat nam potem zvečer ni potrebno dajati toliko teh vsebin. Se pravi, da se lahko mal bolj osredotočimo na taktiko. Tudi kar se tiče ogrevanja in kasneje glavnega dela. Ko planiraš trening, se moraš seveda vprašati par stvari. Najprej čist praktična zadeva, koliko igralcev boš imel na treningu. Ne? Zelo neugodne številke so 7, 9 in tako naprej. Se pravi, najbolj ugodna številka za nas je 12, saj za mene. Z 12 igralci lahko res narediš dobro organizacijo treninga. Potem drugo, koliko časa imaš na razpolago. Seveda, če imaš manj časa, če imaš samo uro treninga, uro pa pol, moraš res paziti, kako to spraviš v okvire, vse te vaje in tako naprej. In tiste mečken manj pomembne vaje probaš spustiti ali pa združiti dve do tri stvari v eni vaji, kar je
sploh zelo dobra zadeva. Potem tretja stvar so pogoji. Se pravi, kakšna je dvorana, se pravi, koliko imaš košev na voljo, koliko žog, koliko je trenerjev, se pravi, pomočniki eventualni ali še mogoče kondicijski trener, se pravi, vse od tega vsega je odvisno, kako boš ti lahko sestavil trening. In pa recimo včasih se zgodi po zimi, zlasti če delaš kaj v ruskem delu, zelo mrzle dvorane so. A ne? In potem je seveda trening drugačen, kot pa če bi bila temperatura normalna. Se pravi, moraš veliko več časa posvetiti ogrevanju, ne sme biti prekinitev in tako naprej. Ne? Potem naslednja stvar, ki se jo vprašaš, ko sestavljaš trening, je, kakšne so potrebe ekipe. Se pravi, prvo, kakšno je sploh znanje igralcev, potem v kakšnem igralnem obdobju si, se pravi, na začetku sezone so poudarki seveda še na drugih vsebinah, ne samo na taktiki, potem tudi od stopnje osvojitve sistema in tako naprej. Naslednja stvar, pomankljivost posameznikov, se pravi, kaj ima smisel, kaj je prioriteta? Ti hočeš več delati na tehniki, ali na kondiciji, ali na taktiki. Se pravi, eno brez drugega, kot veste, gre težko in moraš se odločiti. In pa seveda med sezono bližnja prihodnost, se pravi, ali te čaka naslednji dan tekma, ali te morda čaka kakšno prekinitev, se pravi, kakšna potovanja, veš, da ne boš treniral, probaš malo več stisniti tudi ekipe ven in tako naprej. In zadnja stvar, ki jo pa sproti ugotavljaš, je pa to psihofizično stanje ekipe. Vemo, da recimo včasih pride do utrujenosti, do zasičenosti, moraš spremeniti vsebine, hočeš dati nekaj novega, da ne bi bilo dolg čas. Potem recimo po potovanjih je trening mečken drugačen kot sicer in recimo po tekmi je enako, se pravi, oziraš se na te vse dogodke. Zdaj pa recimo gremo k temu sestavljanju treninga. Vsak trening mora imeti nekaj eno obliko, se pravi, z nečem se začne postopnost, se pravi od lažjih vsebin do težjih, do tiste res igrane, tisto jedro, tist dejansko najbolj intenziven del, tisti, ki, zaradi katerega sploh treniramo in nekako zaključek, ki ne bi še podaljšal to intenzivno oziroma koncentracijo igralca. Pri uvodu v trening gre ponavadi je dobro, če trener saj reče kakšno uvodno besedo, pove, kaj je po načrtu, se pravi, kaj bomo sploh počeli, zato da si igralci lahko mečkam predstavljajo, da vejo, kaj jih čaka. No. Sledi splošno ogrevanje, se pravi, organizem je treba pognati. In to je dostkrat največji problem, se pravi, potrebnega je nekaj časa, da sploh lahko človek začne teči v normalni hitrosti, da se začne gibati, da dobi to fleksibilnost in tako te zadeve. Ne. In zdaj, kdor se tukaj že vda, potem bomo cel trening v bistvu slab. Ne bo intenzivnosti, ne bo efekta. Ne boš dosegel tistega, kar bi sicer hotel. In po tem, recimo po stretchingu, sledi še specialno ogrevanje. Se pravi, to je že blizu igralne hitrosti, intenzivnosti, že vključiš tudi obrambo, vendar to še vedno ni igra. In šele na to imamo tisti glavni del, s katerim v bistvu treniramo celotno moštvo v igralnih pogojih. Jaz rečem takole, boljš je riskirati 5-10 minut ogrevanja več, kot pa imeti 2 minuti premal. Ogromno poškodb se dogaja pri košarkarjih in to ali trenutnih, se pravi, da so dogodki, ali pa tisto, da se nalaga in enkrat pač organizem ne zdrži več. Zato je veliko teh starejših
ljudi, a ne, bivših košarkarjev, ki so praktično na pol invalidi. Pa da ne bom rekel samo to, tudi med aktivnimi igralci so ljudje, ki bi in zdravniki priporočajo, da v bistvu bi bilo bolj ščebneho, da je bolj zdravo zaradi kasnejših posledic. Jaz mislim, da je večji del teh problemov nastal in nastaja zaradi neprimernega treninga. Ob dobrem kvalitetnem ogrevanju in pripravi seveda ta rizik zelo, zelo zmanjšamo. Ne moramo se prav nekih dogodkov na igrišču preprečiti, recimo raznih trčenj, na skokov, na noge in tako naprej, vse ostalo pa lahko. Potem ogrevanje nam tudi služi kot učenje nekih stvari. Učenje in ponavljanje. Se pravi, če ti pri ogrevanju sicer z malo manjšo intenzivnostjo vseeno insistiraš na določenih zadevah, ki jih potem v igri zahtevaš dnevno, a ne, potem se bo to ekipe in igralcev prijelo. Se pravi, ne boš imel potem problemov kasneje toliko, kot bi jih sicer imel. Se pravi, neke navade, se pravi, kako se podaja tehnično, kdaj se poda, kako se številčno premoč rešuje, kako v obrambi, kakšno je gibanje v preži, se pravi, vse to lahko skozi uvodni del dan za dnem v bistvu vadiš in navadiš igralce, da pol spoh drugače ne znajo. In poleg tega ta uvodni del vedno, mislim, lahko služi kot kondicijsko sredstvo. In v tem vsem uvodnem delu, se pravi, naj bi zajel večino gibalnih elementov, se pravi, to so teki, naravnost, vzvratno, bočno, naskoki, pospeševanja, obrati. Vse to mora zajeti plus večino tehničnih elementov. Bi moral, da se pravi, tehnika podaje, meta, vodenja žoge in tako naprej. Šele na to lahko rečeš, da je dobro ogret igralec v bistvu tisti, ki je sposoben potem maksimalno izvajati aktivnosti v glavnem delu. Takole, se pravi, če čist ponazorim, kako jaz delam, se pravi, jaz seveda priznavam tudi ostale sisteme in gledanja, vendar jaz bom razlagal tisto, kar jaz počnem. Se pravi, v uvodnem delu vedno izberem eno vajo, za večerni trening govorim, kjer hočem dvigniti telesno, mislim, delovno temperaturo, kjer se človek ogreje, ta vaja traja načelno od 5 do 10 minut. Če se le da žogo, imamo pa tudi možnosti, seveda, da razbijamo to monotonijo, tudi s kakšno atletsko vajo jih ogrejemo. Vendar to je potem domena bolj kondicijskega trenera, če ga imamo, drugače pa pač se ti potrudiš, da to narediš. To mislim predvsem ta footwork, te lestve, potem atletsko abecedo, razni teki, se pravi, to je recimo atletski del ogrevanja. Ne? Z žogo pa so druge stvari. In mi bomo zdaj kar pokazali, zato da ste tudi vi imeli, dobili kakšno idejo, 2 do 3 vaje, ki jih jaz običajno uporabljam v uvodnem delu. Se pravi, zdaj prosim igralci, če se dvignete, najprej se v pare razdelite, vsak par eno žogo mora imeti. Imate toliko žog? V tem ogrevanju želimo imeti vajo, kjer je gibanje neprekinjeno, čim manj prekinitev, zato ker, kolikor bi čakali igralci en na drugega, potem zamujamo pri ogrevanju, ne more biti kvalitetno. Se pravi, ves čas mora iti stvar tekoče, mora teči tekoče. Se pravi, prva vaja, zelo popularna, verjetno ste tudi vi že uporabila, dva na nič, se pravi, ena žoga, par. Samo podajata si, tečeta gor, samo podajata si, teč, tako. Počakaj.
Naslednja, kar mi spreminjamo, je način podaje. Se pravi, zdaj pa podajamo iznad glave. Iznad glave, isto teče naslednji par. Iznad glave. Potem rečemo podaja z eno roko, bodi si potisk, bodi si iz zapestja. Gremo. Podaja od tal, od tal. Podaja za hrbtom. Podaja preko glave, horok podaja. Bočno gibanje, hitro oddajanje žoge. Enako, vendar ujameš in podaš z eno roko. Naredimo vedno vodanje od igralca, se pravi ti v to stran, ti proti avtu. Se pravi aktivno vodanje in takoj podaš, brez prekrška pravil v korakih. Takoj sprejmeš žogo, prenos žoge v dribling. Dajte še vidva to pokazati. Se pravi, močen dribling, takoj podaš. Enako lahko damo igralcu žogo možnost narediti neko spremembo smeri, se pravi, imaš dve do tri vodanji, se pravi, narediš nek manevr in podaš žogo. Lahko sprememo smeri, da žogo in ti isto. Ves čas se to teče. Zdaj le kažemo to samo v eno smer, sicer pa to vsi pari ves čas krožijo okrog in okrog. A ne? Naslednja stvar, tehnika uročanja. Naprimer, zadriblaš proti njemu, ti pa za njim vzameš žogo. Na sredini, hop, se razširta do polovice, ti do avta, in ko on obrne v sredino, greš ti tudi v sredino. Cik, cak, gibane. Tule, sprememba smeri, tako, tako. In zdaj, glejte, pri vseh teh vajah zdaj nimamo časa popravljati. Zelo, zelo insistiramo na tehniki. Pravi, kako uročiti žogo, s kakšno tehniko, kako narediti spremembo smeri, kako prehod v vodanje, na kakšen način podati in podobne zadeve. Se pravi, to je ena taka praktična vaja, ki jo lahko delaš vedno, kadar imaš recimo parno število igralcev. Če jih nimaš, pač eden dela po svoje, se pravi, vodi žogo ali dela to s trenerjem. Druga zelo fina vaja, ki tudi veliko stvari zajame, je 2-0, ampak tokrat od polovice igrišča. Prite za sredno črto, eden tja, en sem od para, pa vi za njim zdaj. Običajno 3 pari delajo na to stran, 3 na to stran. Se pravi, zdaj bomo vsi delali samo po enkrat na to stran, zato da gremo po vrsti. Se pravi, enako lahko delamo kot tele prejšnje vaje, samo s podajam pa polaganje, se pravi, ta uvodni del razne podaje, drugače pa nadgradnja je pa ta. Ko podaš žogo njemu, okay, narediš gibanje proti kotu in potem zalomiš, utečeš noter. Se pravi, cik-cak gibanje. Ne, tukaj že zalomiš, se pravi, sam spremembo narediš in probaš sprejeti žogo in samo položiš. Med tem, ko on to dela, si ti sprejel žogo, narediš menjavo smeri in takrat podaš. Ok? Ajde, zadriblaš, cik-cak, uteči, pokaži, tako, gremo, naslednje isto. Uteči, kaži. Naslednja možnost je, po tej podaji tukaj bo isto, boš utekel najprej proti žogi, potem pa za žogo. Mislim, za obrambo. Pred mano, pa za. Tako imenovani backdoor. Tam je sprememba smeri, vedno. Sprememba smeri. Še enkrat. Cik-cak, gibanje, tako. Tako. Vedno učimo timing, recimo tukaj, v takih vajah. Vse probamo izkoristiti za detajle. Vse te zadeve. Potem, na primer, podaja njemu, steči tukaj na sredino, med tem ti podaš njemu, nazaj, na posto. Tukaj. In prideš k njemu na uročanje, se pravi cik-cak gibanje, napadeš, ti se odvedeš, še ena dodatna podaja in zaključiš. Gremo, podaš, greš na visokega posta,
Ko utečeš, sledi še ena podaja, še ena, še ena. Na mesto polaganja, dajmo še enkrat. Dobro. Naslednja stvar, samo dve podaji, ena, dva in met na koš. Skok šut. Skok na koš, ti pa skok v napado. Tako. Naslednja stvar, enako dve podaji, vendar na mesto meta na koš se ustaviš in zdaj imamo tale prenos žoge, tehnični element, prenos žoge za bodi ali v sredino ali na out. Ti pa moraš ustrezno slediti. Če gre on od tebe, greš gor. Če gre on v sredino, se potegneš v kot. Gremo. Gor, podaja in met na koš. Skok v napado, skok v napado. Se pravi, spet navada, ne, skoka, sledenja. Gremo, še enkrat. Tako, odslediš, tako. Potem naprej bi lahko šli spet, še podaja, greš na centrsko pozicijo, kdej, podaš, vodi žogo, na centrsko pozicijo greš, podaš žogo, se premakneš, ti pa iz enim dvema driblingoma nemo daš nazaj povratno, stopi not, šut na koš in skok v napado. Recimo, spet navade tehnične. To je vse začetni del treninga. Nič ne zgubimo, skozi se malo ogrevamo z kolektivom, z celim kolektivom. Naslednja dobra vajca je, naredimo tri kolone, se pravi, tukaj bote trije igralci z dvema žogama. Ostali brez žog, 1, 2, 3, 1, 2, 3, pa še eden, četrti je pa, četrti gre pa še tja, eden. Srednja kolona, tako. Začnemo, tukaj je prvi ima žogo, drugi ima žogo. Ostali nimate žoge. Podaja njemu, začneš teš, ti podaš njemu, diagonala, polaganje, ja, ok. Srednji pobere žogo, ti pusti žogo, ti spoložo, položo si, greš, ti greš tukaj skozi, srednji ujame in da temu, odkudar je žoga prišla, podaš tukaj, ti pa nasledamo. Žoga ne sme pasti na tla. In ne, ti pa slediš tukaj. In zdaj greš ti v srednjo kolono, ti pa v prvo. Ok, gremo. Srednji pobere, nadaljuj gibanje. Tako, pa temu, kaj je brez žoge. Tako. Recimo na mesto, da bi samo tekli okrog in okrog, to je tudi dobra tekalna vaja, tukaj postavimo ponavadi stole, da morajo teči okrog in je neprekinjeno gibanje z raznimi nalogami. Rečemo, položi na drugo stran obroča, na drugo stran obroča, tako. Položi na skok na dve nogi, na skok na dve nogi. Naskoči up and under, se pravi, narediš finto s pivot korakom v sredino, dajmo. Finta, ne, čak. Naskočiš noter, finta, greš spodaj, položiš. Dajmo. Enako se zmišljujemo glede tehnike podaj. Rečemo iznad glave, vse podaje iznad glave. Iznad glave. Tako. Pa rečemo, pa ena roka in tako naprej. Na to lahko rečemo, tok in tok zaporednih morajo dati, recimo 30 zaporednih košov, če je zgrešeno, si spet na nuli. Dobro, poglejte, teh vaj je kar nekaj, si jih lahko sami izmislite, važno je, da se igralci ogrejo. Zdaj bi sledil po prvi te taki uvodni vaji, ki jo menjamo vsak dan, tako, saj za en teden jih moramo imeti, ne, da se ne zasičijo, je raztezanje. Po raztezanju obvezno imamo serije za krepitev telesa, se pravi trupa, trebušne mišice, hrbtne, tudi za noge, kaj, kakšne sklece in to. Vedno izkoristimo ta čas po stretchingu tistih 5 minut za to. Vsaj 3-4 serije za trebuh. Razno razne stvari. Zdaj ne bi se spuščal zdaj v tole, ne? Ampak vsak dan in menjajte vaje za trebuh. Ves čas. To je zelo pomembno pri ogrevanju, da hrbtenica
oziroma mišičevje okrog hrbtenice postane stabilno. Tudi te koncentrične vaje, samo stiskanjem želodca, držanjem, napenjanjem, tudi to je vse ok. Se pravi, vedno po stretchingu trup. Naslednja stvar, ki jo pol prakticiram po te vaji, ki je kao kondicijska, ki jo zdaj ne bomo razlagali, je gibanje v preži. Meni se zdi zelo pomembno, da igralca predno začne igrati, pripravimo tudi za bočna gibanja, ki so malce nenavadna. Recimo tukaj jih je bolj malo v teh vajah, razen ko zahtevamo ta gibanja s podajam. Drugače pa je nujno, da naredimo še posebne vaje, to je specialno ogrevanje še, in jih navajamo na tehniko, pravilno tehniko, da imajo istočasno, da je istočasno tudi delo rok vključeno, se ne samo noge, ampak tudi roke, v razno raznih variantah. Se pravi, jaz bom vse ene tri vajce dal, čeprav ni ne vem koliko časa, odložite žoge zdaj. Dva igralca rabim. Ali, kar prva dva. Stopta tukajle, ali pa kar takole, na črto stopta. Čisto osnovna stvar je preža do prostega meta pa nazaj. Gledata se in gresta z, najprej z kratkimi koračnimi koraki. Samo korake, samo korake. Roke daš od sebe, greš do prostega meta in nazaj. Naslednji par, pripravi se. Tukaj upozarjamo na stvari, kot so prva noga obrnjena malo na ven, roke, se pravi v to smer, ena roka na žogi, druga na podaji. Ajde, gremo še drugi par. Drugi par. In jih vedno takole pošljamo ene dvakrat, trikrat gor in dol. Lahko po šest teh dolžin, štiri, ni važno. Naslednja tehnika je ta tekalni korak in isto v hoji. Naredimo, se obrnemo, naredimo ta korak in naprej v preži. Se pravi, tekalni korak, ne, v smer. Ne, glej, v smer gibanja. Se obrneš, narediš korak in se spet obrneš. Tako, korak, obrneš in spet preža, koračna. Koračna preža, ne, pa koračna preža. Dej, zdaj pa obrneš, pa obratno. Ja, narediš to, korak, obrneš telo, tako, pa čez. Ne, pa čez, tako. Ok, to je pa ta koračna. Potem gremo, da zelo hitro premikaš noge, da spodbudimo frekvenco. Naslednji par, gremo. S kratkimi koraki, hitrimi koraki do prostega meta, gremo. Roke, roke, ena na žogo, ena na podajo. Dobro, gremo zdaj na orang hitrost. Se pravi, dolgi koraki, stopi do črte, tri, štiri korake, obrneš. Normalni koraki, ajde, grabiš, grabiš, normalno, potegni dolžina koraka, spusti se nizko. Naredimo to, ko smo prej tekalni korak naredili, hop, preža, tekalni korak, preža, gremo. Ajde, preža, tekalni korak, preža, tako, tako. Naslednja stvar, naslednja dva, kdo je? Stečeš do prostega meta, naravnost, šprint. Ok, šprint, dvigneš roke, back pedal, do konca. Vzvratno gibanje. Ne, samo vzvratno, samo vlečeš noge. Naslednji par še enkrat. Samo vlečeš noge nazaj, nad cik-cak. Tako, tako, tako. Naslednji par. Stečeš do nasprotnega vogala, tipa do nasprotnega vogala, in preža, navadna preža, tukaj le po tej liniji. Pa spet diagonala, preža. Vedno rečemo hitrejši igralec prvi, štartaj. Ajde, gremo, gremo. Preža, preža dol, pa še enkrat, še enkrat. Tako, preža. In se zmišljujemo lahko dve, štiri, šest poljubno, kar mi hočemo naresti, ne? Hočemo vzdržljivost ali ne. Slednja zadeva, zažogam cik-cak, recimo cik-cak, ena na ena, dobra vaja. Potem razne dele obrambe, se pravi pritisk na žogo v preži ali da ima nekdo žogo in ga mora on napadati, dribla,
dribla, prime žogo in ga napademo, pokrijemo žogo, tako kot v presingu. Se pravi, vse to delamo po stretchingu in po trebušnih vajah. Vedno, vedno dam eno od teh vaj, ki so v bistvu samo zaradi tega, da pripravimo noge in korigiramo določena gibanja. To še vedno ni košarka, to ni košarka, ampak je en element košarke, ne samo. Potem razni odskoki, odskok za žogo, on poda, da odskočiš v prazen prostor, da ga še kontroliraš. Te odskoke stalno vadimo. To je nujno, da pride v kri igralcem, da to delajo podzavestno. Ko končam s tem, se pravi, to je ta vaja specialnega ogrevanja, gre, dam vedno, skoraj vedno tranzicijsko vajo. Tu mi gre za to, da dobimo ta daljša gibanja, saj po eno dolžino, če ne še več. To lahko zdaj naredimo seveda v večjih oblikah. Ali brez obrambe, ali pa že za obrambo, s kakšno številčno premočjo. Se pravi, vedno vsak trening je ena takšna vaja. Naprimer, zdaj imamo 10 igralcev, da bi bili vsi aktivni, bi bila dobra zadeva 4-3. Se pravi, pete štiri igralci sem, ne glede kdo, ali je vi štiri sem, tri je sem obrambo, tri je tja obrambo. Ja, razen ene, eno vzameš. Obrambi naredimo tale trikotnik, obrambni, vi pa napadate, recimo damo najprej omejitev, ponavadi brez vodenja, zato da igralci začnejo sodelovati, da gledajo, da iščejo proste igralce. Se pravi, brez vodenja napadate 4-3. Tisti, ki bo vrgel na koš ali izgubil žogo, gre s temi tremi tja v napad. Ajde, gremo. Poišči prostega igralca. Ok, ti greš enkrat v napad. Dej, brez vodenja je. Odkrivaj se, tako. Dobro, damo vodenje, normalno igraj. Ajde, 4-3. Dobro, zdaj je ta vaja mogoče malo prevelik preskok bila, ne, še ni bila čist zdaj primerna. Ena dobra stvar je tudi ta. En od igralcev je v obrambi, eden samo stali prite gor, isto pari od polovice. Par od polovice. Ajde, kdo bo še z njim? Gremo 2-1. 2-1, ni vodenja, proti njemu. Ni vodenja, sam na ta koš. Ja. Gremo, naslednji, ti si izgubil žogo, si ti v obrambi. Ajde, gremo. Preteči ga. Tako, brez vodenja, tako. Ajde, še enkrat, gremo. Tu se naučimo opazovanja. Naslednja stvar, naprimer, jaz sem zdaj na postu, zdaj pa men podaš, isto v obrambi. Men podaš žogo in se skrižata ob meni, ajde, ti pa tukaj. Enmu od njemu ali njemu bom dal žogo, od tu naprej ni vodenja, samo še napadeta. Če on tebe ne napade, takoj položi, če te bo napadil, takoj podaj. Imate samo eno podajo in en met na koš. Ajde, gremo. Kdej, podaš, skrižaj, hop, napade. Želimo, recimo, da je igralec konkreten, ki je pride enkrat do trojke, da napade. Videli ste, da je on že prej pokazal, da bo podal. Sploh nimamo namena, da koš. Se pravi, tu hočemo, da napademo. Gremo. Napadi. Ja, pa brez vodenja. Ok, razumemo. Podobno lahko naredimo 2-1 na celo, se pravi trojke napravi,
Ena trojka, pride sem. Kje je še tretji? Ja, v redu, ti si tukaj, počakaj na prostometu. Ti vrži žogo od table in tako se začne vaja. Tako se začne. Brez vodanja napadata na un koš, na celo igrišče. Brez vodanja ti pa probaš brand. Veliko igralcev, to recimo v vračanju, izpada. Izpada, se pravi, vedno hoče iti na podajo. Recimo, jaz sem zdaj v brambi, on hoče njemu podati, on kao, dej, pa izpade. In zdaj je 2-0. Namesto, da bi kontroliral in v bistvu kupil čas, da lahko njegovi soigralci pridejo nazaj. Se pravi, mi obvezno zahtevamo, da ta igralec kontrolira oba dva, se umika, toliko se umika stran, da ga nihče ne prešprinta. In proba tam brand 2-1. Začni, malo se omakne. Ajde, samo kontroliraj jih, ne kradi žoge, ne obračaj se. In ne obračaj se, skozi jih imaš pod kontrolo, naslednje trije. Dema. Samo kontroliraj oba dva, ne kradi žoge, ne kradi. Gledajte na vrta pretekla. Evo, že napaka, za hrbet ti je otekl, to je koš. Gremo, še en, trojka. Ne izpadaj, samaj, ponovno napaka. Ti vidiš enega igralca, drugega ne vidiš. Potegni se nazaj. Gremo še enkrat, dokler ne bo dobro. Ajde, pametno odigraj v brambi. Pametno, oba gledaš, oba igralca. Ej, ponovna napaka, gremo, naslednji. A razumeš, moraš videti oba igralca, oba, ne enega. Pa on ti pa uteče. Gremo. Potegni se nazaj, koliko rabiš. Oba gledaš. Tako. No, blizu. Telih vaj v šprintu se pravi 2-0, 3-0, 4-0 je polno. To dostkrat delamo recimo pred tekmam, zadnji dan, aktivacija. Hočem, da vsak igralec od šprinta ene 10 dolžin, vse skupaj, ne? Po eno ali po dve dolžini. Ena zelo luštna vaja je, se imenuje Boston Drill. 4 igralce potrebujemo. Dajmo hitro. Najvišji igralec zdaj vzemi žogo. Ti si bek tukaj. Vidva sta v kotih. Natančno v kotu za črto čakaš. Ko bo on vrgel žogo od table, okay, se ti začneš odkrivati, se pravi tako nekako pretečeš. Ti se obrneš, mu daš žogo, takoj mu daš žogo, dvigne na žogo. Tako. In vidva pa že šprintata. In playmaker zdaj, ne, ti samo še enkrat podaš. Samo podaš in on položi na drugi strani. Ni vodenja, se pravi, morate biti zelo hitri. In ti moraš pobrati žogo iz mrežce, predno pade na tla. In ponovimo isto, se pravi, vidva se skrižata in greste tudi nazaj. Naslednjo bo pa on dobil, enkrat, da je nemo, enkrat, da je pa nemo. In na koncu tudi še drugič ti poberaš. Gremo, steči! Tako, steči, križaš, prva, zdaj pa to drugemu položi, vzemi. Tako. In to zahtevamo, recimo gremo kratko po šterke. Tukaj dobimo pravzaprav skoraj čisti šprint, ne? Ker drugače ne morejo izvesti vaje. Isto lahko razne tri skrose in tako naprej naredimo. Šele po vsem tem rečemo, da so zdaj igralci pripravljeni za normalno igro. Ves čas, ta čas nismo vrgli preč. To približno pride ene 30 do 40 minut, ne, ker mora biti vaja pač dovolj dolga. Ampak smo korigirali majhne detajle, navade igralcem, se pravi, ne jih sam pustiti, da se ogrevajo, ampak jih izkoristi ta čas za edukacijo. Okay?
Zdaj recimo, zdaj rečemo, da so pa oni pripravljeni. Če imamo možnost, zlasti v pripravljalnem obdobju, vaje ena na ena. Meni se zdi pravilno, da igralci čim več vadijo ena na ena, mislim, ne čim več, ampak vsak dan, vsakodnevno. Zato, da imajo ta občutek v igri 5 na 5, da lahko prebijajo, da lahko nekaj ustvarijo, neko prednost. Se pravi, ena na ena na različne načine. Se pravi, bodi si zlasti zunanji igralci z nekim odkrivanjem, se pravi, z neko nalogo prej, omejimo recimo število driblingov, s tem vadimo tudi seveda obrambo ena na ena, ki je pa spet zelo problematična. Recimo v naši reprezentanci zdajle najbolj pogrešamo to, da mi v bistvu ena na ena zelo slabo branimo. In potem seveda vse izhaja, potem zgleda, aha, pomoč ni bila ta prava. Seveda, ampak če igralec gre direktno proti obroču, ne, da ga niti ne odbijemo v stran, potem tudi pomagati ne moreš. Se pravi, vsaka pomoč je potem odprt met. Se pravi, skušamo doseči to, da bi ena na ena bila tako dobra obramba, da te redko kdaj prebijejo. Se pravi, in to nadgradimo tisto gibanje v preži, zdaj z situacijo, z reakcijo. Naprimer, bomo čist tako pokazali dva igralca sem, dva sem, ajde. Žogo rabiš. Ena zelo, daj mi žogo, zelo običajna stvar je, ti si v napadu, ti si v obrambi. Napad, obramba, postavi se sem, daj, ajde. Branilec, obramba na njemu, žoga bo na vrhu. Držiš ga, tako štarta, lahko tudi noter štartaš pod mrežca, nema, in se odkri. Probi se odkriti, ti pa preprečuješ to. Preprečuješ podajo na njega. Gremo. Tako, stop, smo dobili, takoj vzpostaviš pravilno to, kar trener od tebe zahteva, se pravi, ali da čisto smeriš dol, ali da si točno med obročami ni, to je pač od trenera zdaj odvisno, da sem v mestu to spuščal. V glavnem, pripravljam si za igro. Hoče vršt, hoče vreč, boš reagiral. Hoče v prodor, si že pripravljen za gibanje. Te hoče prebiti, ne, recimo sem, ej, moraš biti pripravljen, da stečeš za njim. Če te je prebil, nekdo ti bo pomagal, vendar boš ti vzel naslednjega. Se pravi, da imaš to reakcijo, da ne nehaš. Ker vidimo velikrat tudi v profesionalnem nivoju, te prebije, pa se takole postavijo igralci, pa gledajo, takole gleda. Se pravi, še vedno si vpreži, narediš maksimum. Okay? Naslednja stvar je, vaja je takšna. Ti si tamle na trojki, ti si v sredini in boš dal meni žogo, ko on meni poda, steči proti žogi, ti pa steči proti njemu in igraj obrambo. Ajde, gremo, hop, ena na ena, tako. Dobro, prav razumemo. Naprimer, Peta še videl, še enkrat. Potem imamo razne centrske vaje. To ena na ena, recimo, če imamo centre v ekipi, pa s tistimi parimi vadimo tudi to, ker moramo znati. Tudi z branilci je včasih zelo dobro, da znajo notranjo igro, se pravi s hrbtom, kako braniti igralca v raketi. Se pravi, tu je pač v raketi velika borba, ne moreš kar pustiti, se pravi, vedno je treba iti na podajo, moraš biti agresiven, ne pustimo lahke podaje, ko pa jo dobi, seveda imaš spet pravila, ali usmeriš nekam, ali probaš ena na ena odigrati, se pravi, je malo drugače kot pa zunaj. Isto je z vrha, isto lahko dodamo, da je še nekdo dela blokado in mora tale igralec obrambni mimo blokade tudi pridati, mimo blokade se znižati in z njim. Se pravi, vse te zadeve lahko vključimo v igro ena na ena. Je veliko načinov, sam zdaj ne moramo. Ampak hočem to povedati, da ena na ena igra se mi zdi pametno, da jo vključite, kadar se le da. 5 minut, 5 minut. Da to, kde probajo, da dobijo to čvrstino, reakcijo, a ne? In končno tudi za napadalca je važno. Da zna prebiti, da zna skreirati, ker vse preveč je igralcev, ki znajo samo to. Samo podajajo, samo člen so v ekipi, pa nič ne morejo narediti sami.
pa bi lahko. Veliko poudarka dajemo trenerji tudi obrambi. Zelo, seveda vsaka vaja je v bistvu lahko, kako bi rekel, usmerjena v to, da se obramba v bistvu izpostavi. Vendar odlično za učenje sistema obrambnega so vaje 4x4. 4x4, tako imenovane shell drills. Tu res lahko zadenemo veliko stvari. Veliko stvari lahko usvojijo igralci, veliko sodelovanja v obrambi. Za napadalce je pa to tudi dobra šola, ker je obramba izredno skoncentrirana na naloge in se igralci, napadalci tudi učijo, kako v bistvu različne načine obrambe preigravati, napadati. Pa bomo takole naredili. Vi štirje beli v obrambo, štirje rdeči v napad. Ena vaja, ki v bistvu zlasti takrat, ko želimo pridobiti ta občutek agresivnosti, se pravi, dvigen ta nivo agresivnosti, je 4x4 brez vodenja. Tu seveda ta igralec, ko ima žogo, ne more prebiti igralca, ki je preblizu. To je v bistvu dobro za naslednjo stvar. Koga on napade? Obe roki na žogo, dovolj blizu, ne mu da dihati, ne mu da vidi kaj. Se ta igralec pogosto, velika napaka je, da se omakne, naredi ta gib stran. Se pravi, vadimo tudi napadalca, da nikoli ne zgubi to, da gre v bistvu v njega. Se pravi, da si pridobi prostor. Se pravi, ne smeš uideti v avt. Ne sme on narediti tisto, kar on želi. Za druge tri igralce pa velja, tukaj je velika agresivnost na podajo. Včasih moramo med tekmo in moramo med ta način, se pravi tistih 5 minut, ko gremo na vse ali nič, zaostajamo, karkoli, moramo odcepati igralcem, da se borijo, da ne popustijo, da probajo vse narediti, da ta igralc ne bo dobil žoge. Se pravi, in zdaj lahko se igračkamo, lahko delamo čisti overplay, lahko pač vadimo to obrambo, se pravi, da si vedno takole z obrazom proti njemu, probaš sekati, pri blokadah se dogovarjamo, spustimo vmes ali prevzamemo, se pravi, naredite kar morate. Limita v napadu, recimo 10 sekund, morate zdržati, mislim, 10 sekund imate vi lahko žogo, morate vrši na koš. Ok, gremo. Še, bodi agresiven, ne mu dati, da diha. Še. Tako. Se pravi, ne hote, morajo igralci, se morajo spustiti v prežo, morajo delati z rokam. Če tega ne naredijo, stop, še enkrat in to se jim ne splača. In se je težko ven izmazati. Naslednja stvar, postavite se recimo 5 center noter, pa 3 zunanje, naprimer. Zdaj bomo pa dal navodilo. Igralec z žogo mora napast, mora saj probati prebiti. Recimo, dali smo žogo njemu, probaj ga prebiti, ali v sredino, ali na od. Ampak takoj, ti moraš biti dovolj blizu, ne moraš da isto podaja, takoj prodreš. Če ne moreš, takoj daj žogo, pa na drugo stran, v glavnem moramo prebijati. Kako se zdaj pomaga? Ti si na enem vogalu opet, ne stati v 3 sekundah, tako, tukaj nekje. Se pravi, kako se pomaga, naprimer je bila žoga sem, ti je ušel, recimo, je naredil to prednost in zdaj se lahko pogovarjamo, kaj se zgodi, ko je prebit na out, naprimer v takšni situaciji. Kdo ustavlja igralca žogo, kdo rotira, kaj delajo teli na vrhu in tako naprej. In vsa ta pravila, to je odvisno od trenerjev, so zdaj definirane. In skozi to vajo lahko ogromno dobimo. Lahko damo tudi tega še ven, da imamo 4 zunanje igralce in si samo določimo pravila.
S kom boste vi pomagali, to je pa vaš problem, to boste vi taktiko naredili. Isto, ko je z vrha, recimo prodor, z vrha prodor, veliko ekip dela pomoč iz kota, recimo, in tukaj so šoteri iz kota, probajo, meni se ne zdi to glih pametna zadeva, tu so odprti šuti, se pravi, po mojem mnenju, boljše pomoč z druge strani. A ne? Pomoč vračane. Ok, naslednja stvar, elementi kot so pick and roll. Isto lahko vadimo pick and roll 4x4. Lahko vadimo zaporedne blokade. Lahko vadimo utekanja. Se pravi, ne dovolimo, to sem že prej poudaril, recimo, ko je podaja in ta igralec hoče uteči. Valjda bom mečkan odskoka proti žogi, da ne bo mogel uteči. In da se zaleti, da si čvrst, ne more se zaleti, mora iti v zadi in odslediš. Se pravi, vse te elemente si lahko dajate skozi 4x4. Da je pa stvar bolj zanimiva, lahko dodate, če obranijo, grejo še v tranzicijo, še združiš reakcijo, se pravi, zapravljena žoga ali met na koš, vračanje obrambo. Se pravi, kombinacija teh zadev. Okay? Se pravi, 4x4, super zlasti za mlajše igralce, da imate to na vsakem treningu, ki je možno. S tem res lahko učiš obrambo. In si sam izmišljujete situacije, recimo tudi, ko se pripravljaš na kakšnega nasprotnika, pa on igra, ne vem, velik tega blok za blok, ja, valjda, bote pa to zdaj izvadali, ne, recimo, podaj, ke, greš noter, ti si tukaj gor. Naredi blok nasprotno, se pravi, zdaj, stop, kaj bo ta center naredil, kaj vi želite, ko prihaja blok, kako brant, kako bumpirati, kdo pomaga tukaj, kdo proba malo usporiti, kaj dela tale igralec tukaj gor, se pravi, ali je odprt, ali preozame, ali je karkoli, ali ga spusti v mes, se pravi, vaše pravilo dobite skozi to, vi ga določite, ampak pol ustrajajte in vadite to, da imate nek sistem obrambni. Se pravi, spet zadeva, ki je nepogrešljiva v vsakem treningu za mene. Zdaj tako, gledajte, vse to, kar sem zdaj naštel, zelo veliko časa lahko zavzame. To je že več kot eno uro. In velika intenzivnost rata že tukaj le, v bistvu igralci so že kar zmatrani. Vendar, ustrajajte. In bo vsakič bo lažje. Po, ne vem, po enem mesecu tazga dela, mislim, kolikor to konstantnega, boste sigurno bojo igralci dlje časa zdržali v visokem ritmu. Če začne ritem upadati, da ne morejo, da vidite, da ne gre, tudi če hoče, ne gre, ustavite, stop, delite stvari, kjer intenzivnost ni tako pomembna in naslednjič probajte malo podaljšati zadevo. Ja. Pri teh handicap situacijah, ne, ki smo jih že prej malo načeli, 4x3 in tako naprej, isto, vadi vračanje, spet zadaj si pravila in to upoštevaj. Tako, ko smo imeli 2x1, imaš lahko 3x2, 4x3, 5x4, z enim tiska vrže na koš, da mora do linije, pa se vrne nazaj, komunikacija in te zadeve. In seveda, končni produkt treninga je 5x5 igra, to je v bistvu tisto, kar je nam cilj. Glejte, 5x5 igra, tudi na samem treningu, je sigurno najbolj kompleksna zadeva in najbolj nepogrešljiva. Brez igre 5x5, seveda ti ne moreš ekipe dobro pripraviti. Vendar, skozi vse te vaje, ki jih delaš, lahko veliko bolj kontroliraš detajle. A ne? Ker če ti gledaš samo dva igralca, točno lahko tisti del igre definiraš, lahko jih popravljaš, lahko, razumeš, 5x5 moraš imeti res, mislim, prvo veliko ljudi, najboljše, da si posnameš zadeve, da vidiš te navade igralcev, kje so tiste šibke točke, kaj narobe delamo, se pravi, moraš malo študirati. Vendar brez 5x5 ni igre. Igralci bojo sicer tehnične elemente, pa tole bojo obvladali, ampak ne bojo imeli občutka za igro, če vi ne boste na treningih igrali tudi 5x5. V raznih oblikah lahko nagradite to, koš, lahko nagradite skok v napadu, na število obramb greste lahko, z tranzicijo, lahko greste na 3 dolžine, na 4 dolžine, mislim posesti, a ne? Se pravi, delajte tudi situacije.
po prostem metu, iz čelnega avta, vse to morate pa potem zvaditi 5x5. Vendar vse ta priprava, ki smo jo zdaj šli nekako skozi, vam bo prvo ogrela igralce, preprečila velik del poškodb, tretjo, dobili boste intenzivnost na treningu, ki je zelo pomembna. Največja napaka, ki jo lahko storite, je, da imate dolge govore in dolge pauze znotraj treninga in se igralci stojijo, se ohladijo in je pol težko. Vsak začetek spet ponovno je težek. Se pravi, probite zadržati eno celoto, ko je preveč, stop, boljš naslednjič bomo naredili pa še enkrat. Ne? Tako si jaz to predstavljam, se pravi, kako v bistvu sestavljati in razmišljati o treningu. Kako vprašanje? Dobro, servi.